lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. Igralniško-zabaviščni centar Korona v Kranjski Gori je obnovljen in je v petek odprl svoja vrata. Naša kraljica pridrži trak, predsednik uprave in vodja centra pa vsak na svojem koncu zareže trak. Gre za eno največjih hitovih prenov v slovenskem turizmu in občini Kranjska Gora v tem obdobju in hkrati njihovo najpomembnejšo investicijo v zadnjih letih. Za njo namenjajo kar 8,3 milijona evrov. Osnovno vodilo prenove je bil koncept alpske igralnice, kjer elementi naravnega okolja dopolnjujejo posamezne ambijente hotela in igralnice. Prenovili smo hotelski del, igralniški del, pridobili smo wellness, povečali restauracijo, povečali kuhinjo, pridobili dvigalo, ki ga nismo imeli. Več kot polovico denarja smo vložili v hotel. S tem smo dejansko izboljšali standard hotela. In na kaj stavijo igralniški gostje? Igralniški gosti so specifični gosti, ki jim je pomembna destinacija. Pomembnjem je seveda servis v igralnici. Igralnice, igralne naprave, bolj ali manj jih imamo vsi enake. Je pa potem servis, dodatna ponudba objekta in pa dodatna ponudba destinacije zelo pomembna. Igralniškim gostom je pomembno, da prihajajo v urejeno okolje, kjer je prijeten interjer. Tudi Kranjska Gora kot naravna destinacija, zelena destinacija, jim je zelo, zelo pomembno. Kar se tiče našega produkta, ko smo osnovali produkt, smo razmišljali predvsem, kako umestiti naravo v objekt, s tem, da v bistvu postane igralnica postane alpska igralnica v alpskem okolju. Skupina Hit v Kranjski Gori namreč kot pomemben dejavnik soustvarjanja turističnega utripa destinacije ter kot največji zaposlovalec na področju turizma skupaj 400 zaposlenimi razvija turistično dejavnost. Prav tako skupina Hit pomembno prispeva v proračun občine Kranjska Gora z vplačili koncesijskih dajatev. Teh je bilo lani za 1,4 milijona evrov od igralnice Korona in igralnega salona Larix. Kot je povedal predsednik uprave družbe Hit Janez Mlakar, je Korona v Kranjski Gori začela poslovati že leta 1991 in s poslovanjem so bili vedno zadovoljni. Res je. Prenova igralniško-zabaviščnega centra Korona v Kranjski Gori je največja naložba Hita v zadnjih 10 letih. Sama investicija je znašala 8 milijonov 300 tisoč evrov. S tem smo pridobili eno zaključeno celoto in en konkurenčen produkt, s katerim lahko enakovredno konkuriramo na zelo konkurenčnem igralniškem trgu. Največja oziroma tudi najbližja konkurenca je v sosednji Avstriji, prav tako so tudi konkurenčne italijanske igralnice. Je pa res, da največ gostov, skoraj polovica, prihaja iz sosednje Avstrije, dobra tretjina iz Italije, imamo pa tudi 14% slovenskih domačih gostov. Prenovo Korone pozdravlja tudi direktor turizma Kranjska Gora Blaž Veber. Mi pozdravljamo tako investicijo. To ne nazadnje tudi kaže, da podjetje zaupa v kraj dolgoročno. Gre za eno največjih investicij družbe v zadnjih 10 letih v Kranjski Gori, ne samo v Kranjski Gori, ampak tudi v Sloveniji. Kar nas pa še posebej veseli, pa je dvig igralniškega produkta na višjo raven, predvsem zaradi tega, ker gre za klasičen produkt, ki ni vezan samo na viške sezon, ampak se ga izvaja preko celega leta in mi kot Turizem Kranjska Gora stremimo k temu, da bi bila Kranjska Gora aktualna destinacija 365 dni v letu. Vsak gost, ki pride v Kranjsko Goro, ima oziroma katerikoli turističen kraj, ima nek motiv. Res je, da se zadržujejo večino časa v objektih, je pa tudi res, da jih prepriča marsikaj drugega, kar ni samo igralnica. In ne nazadnje govorimo tudi o gostih, ki so v Kranjski Gori in si v večernih urah tudi radi ogledajo igralnico. Tukaj gre za dvosmeren promet, lahko temu tako rečemo, in nas veseli, da lahko tudi neklasičnim igralniškim gostom s to pridobitjo ponudimo marsikaj, ker sama igralnica ni samo igralnica, je tudi razvedrilo, je tudi dobra kulinarika in mislim, da so to v sklopu tega investicijskega projekta zajeli.
Skupina Hit je v namestitvenih kapacitetah v Kranjski Gori v prvih 8 mesecih letos ustvarila več kot 230 tisoč nočitev, kar je za 5% več kot v enakem obdobju lani. Še bolje kaže celotni kranjskogorski destinaciji, kjer so letos zabeležili 25% rast. V Liznikovi domačiji v Kranjski Gori so v četrtek odprli razstavo Karavanke, prostor povezav in razhajanj. Ta razkriva tudi danes aktualne teme o skupnih poteh, o trgovinski in kmetijski izmenjavi, o turističnih, kulturnih in verskih povezavah ter o družinskih vezeh prebivalcev te in druge strani Karavank. Čeprav so ljudje z obmejnega pasu po vojni živeli v različnih družbeno-ekonomskih sistemih, pa so vsaj pri nas znali izkoristiti dobre strani obeh. Namen razstave ni znanstvena raziskava dane teme, ampak predvsem omenjene vsebine približati obiskovalcem na muzejski način. To je z zgodbami predmetov in fotografskimi posnetki, z odlomki zapisanih spominov ter s pestrim arhivskim gradivom. Karavanke, razstava o karavankah, ki razdražujejo in povezujejo, je ena od muzejskih razstav, ki jo predstavljamo v galeriji Liznikove domačije v Kranjski Gori. Avtorja sta raziskala in predstavila predmete, ki pričajo o sožitju, o povezavah in tudi tiste zgodbe in predmete, ki pričajo o tem, da so nas karavanke oziroma politične meje včasih močno razdvajale. Kakšne so bile povezave, koliko smo se križali, koliko se poznamo in kako se spoštujemo. Vse to lahko razberete in pogledate na razstavi, ki bo odprta vse do konca novembra v Liznikovi domačiji v Kranjski Gori. V petek od 10. do 12. bodo v Liznikovi domačiji v Kranjski Gori pripravili še delavnice ob razstavi ob dnevih evropske kulturne dediščine. Prireditev Hruščanski dan športa in zabave Dobrodelni dan za Gabra je privabila številne domačine in prebivalce iz okoliških krajev. Celodnevni program je obsegal turnirja v hokeju z rolerji in nogometu ter ženski balinarski turnir. Za obiskovalce so pripravili družabne igre, pester je bil otroški program z animacijami, obiskal jih je tudi čarovnik. Vsa prostovoljno zbrana sredstva so namenili za domačina Gabra Novaka, ki se je hudo poškodoval z vozilom, za prilagoditev stanovanjskega objekta in tudi za potrebe po rehabilitaciji in okrevanju. Poleg donacij domačinov in drugih so izvedli še licitacijo slike s podobo Anžeta Kopitarja in njegove hokejske palice ter še nekaterih drugih športnih rekvizitov. Za uspešno izvedbo so poleg članov kulturno-športnega društva zaslužni Gabrovi prijatelji in drugi krajani, ki so v priprave in izvedbo vložili veliko truda in prostovoljnega dela. Živjo, lep pozdrav z Hrušice, tukaj smo sodelavci od Gabra Novaka. Mi mu želimo čim hitrejšnje okrevanje, da se čim prej vrne k nam nazaj, ker ga res pogrešamo, tako da mi smo vsi z Gabrom. Lahko rečem, da je bilo dogajanje preko dneva kar pestro za staro in mlado. Športni del smo zaključili do poznega popoldneva. Prireditev je bila dobrodelna. Sredstva, ki smo jih zbrali, so namenjena Gabru Novaku kot finančna pomoč pri okrevanju in kar se da čim lažji prehod v njegov spremenjen življenjski ritem. Gabra čaka namreč dolgotrajno okrevanje. Za večino je bil glavni del dogodka presenečenje za Gabra. Njegovi kolegi so izvedli prikaz, bi temu rekel, hitrostnega obrezovanja z motornimi žagami, neke vrste špacanja. Gre za športno panogo, kjer smo Slovenci konkurenčni v svetovnem merilu. Gabr je bil pred poškodbo v tej panogi tudi aktiven, s fanti se dobro pozna, dogajanje je bilo zanimivo, na čase tudi čustveno. Po tem dogajanju smo se preselili v šotor, kjer smo podelili medalje in pokale za zmagovalce. Domača folklorna skupina Julijana nam je pripravila venček plesov, nato pa so nastopile glasbene skupine, najprej domača Milky Beer, to je bil njihov prvi večji nastop, kasneje še skupini Shakespeare in Arrow. Okoli polnoči pa je program popestril še Čorčip.
ŠportTech, prvi dogodek, ki združuje tehnologijo in šport, bo v Kranjski Gori potekal prihodnji konec tedna. Športno-tehnološki dogodek, to je v bistvu čisto nekaj novega, nekaj, kar ljudje še ne poznajo. Cilj tega dogodka je, da se motivira mlade, da se pokaže mladim še nove načine športa. In odkot pravzaprav ideja za vse skupaj? Ideja je prišla v bistvu iz tega, ker vidimo, da izmeri več ljudi, mladih za računalnikom preživlja popodneve in smo mi rekli, da bi pa združili šport pa tehnologijo, ne? In na ta način motivirali mlade, da se začnejo ukvarjati športom. Kaj vse bodo lahko doživeli, kaj vse bodo videli, kakšen je program? Obiskovalci bojo v bistvu lahko probali vse, kar se tiče razne tehnologije, kot je virtualna realnost, Dance Dance, razni simulatori, tudi recimo kotiček za mlade. V bistvu res za vse generacije, od najmlajših do najstarejših. Naprimer, tudi sami smo naredili virtualna kolesa, kakor so povezani z igrco. Tako, no, v bistvu res bo non-stop samo zabava. Nekaj glasbe tudi pripravljate? Tudi glasba, za glasbo v bistvu poskrbita Deniš Čorčip in Anže. Vmes se bojo predstavili tudi kakšni mlajši s kakšnimi njihovimi točkami. Se pravi, povabljene so vse generacije, od otrok do tistih najstarejših reciva. Tako, povabljeni so vsi, vse generacije, od najmlajših do najstarejših. Pa računate, da boste potem ta dogodek ponavljali vsako leto, seveda, če bo odziv dober? Tako, ja. Najbrž še kaj bolj pogosto, no. Mislimo en trend narediti, v bistvu, da lahko to malo večkrat organiziramo. Kdo vse ste organizatorji? Mladi iz Kranjskogorske občine, morda širše? Ja, v bistvu v firmi sva jaz pa bratranc Žiga Košir, jaz sem direktor, on je ustanovitelj. V bistvu je pa še en zelo zagret član Denis Pivač, ki je iz Jesenic in ima zelo plane za naprej, tudi poslovne. Super, naj se uresničijo in uspešen dogodek želim. Najlepša hvala. Drage gledalke in gledalci, zdaj vas povabimo še na nekaj ostalih prireditev. Joga za otroke Zano Kersnik Žvab bo v torek ob 16:30 v knjižnici v Kranjski Gori. Primerna je za otroke od 3. do 7. leta. Vadba je brezplačna. V Evropskem tednu športa občina Kranjska Gora v sodelovanju z Zdravstvenim domom Jesenice in Športno zvezo Jesenice pripravlja test hoje, ki bo v četrtek od 15:30 do 17:00 za dvorano Vitranc v Kranjski Gori. Predavanje Pehtina zelišča bo v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani v četrtek ob 16:15. V četrtek ob 19:00 bo v dvorani krajevne skupnosti Rateče Planica predavanje Petre Škarja z naslovom Virusi Slovenije. Odprtje razstave in pogovorni večer na temo prvopristopnikov z naslovom Fotografska razstava Triglav 240 bo v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani v petek ob 18:00. Nekaj lahkega, čisto nekaj lahkega, predstavitev in demonstracija knjige Rade Polajner ob dnevih kulturne evropske dediščine pa bo v soboto ob 17:00. Prireditev počastitev dneva starejših z vokalno skupino Lipa bo v nedeljo ob 17:00 v kulturnem domu na Dovjem. Drage gledalke in gledalci, toliko smo pripravili za tokrat. Želim vam prijetne dni, ki so pred nami in nasvidenje prihodnjo nedeljo. Pa srečno!